Sektor sadjarstva je tretji sektor, pri katerem je uvedena in tudi potrjena označba izbrana kakovost Slovenija. Ta znak na sadju bo potrošnikom zagotavljal nadstandardno kakovost proizvodov, dodaten nadzor nad pridelavo in predelavo sadja ter obenem potrjeval, da je sadje v celoti pridelano in predelano v Sloveniji. Sadjarji bodo deležni povečane promocije sadja vključenega v shemo. Poleg tega pa vključitev vpliva še na druge izboljšave. Pridobijo s tem prepoznavnost in potrdilo ali pa izjavo ali pa garancijo za potrošnika, da je to sadje pridelano po tej shemi kakovosti in če je oznaka izbrana kakovost Slovenija, da je to sadje slovensko, lokalno, naše. Da sadje izpolnjuje pogoje standardov, mora ob spravilu dosegati optimalno stopnjo suhe snovi, lupinarji pa določeno vsebnost vlage. S tem se potrošniku zagotavlja, da je sadje ob pobiranju optimalno zrelo in kakovostno. Poleg tega pa se merijo še naslednji kriteriji. Da se sadje, predvsem za jablono je določena, obira v obiralnem oknu, ker s tem je določena, to je nek tehnološki parameter, da je sadje, ima vse tiste lastnosti, ki so v sebi, ki so dobre za polično kvaliteto, potem je gnojenje, dovoljena maksimalen vnos čistega dušika v tla, širina herbicidnega pasu, kratke dobavne poti. Vsi kriteriji so povzeti po pretekli shemi integrirane pridelave, ki pa se je v zadnjih letih na sektorju sadjarstva žal nekoliko skrčila. Shemo izbrana kakovost želijo ta trend upadanja preusmeriti. Cilj je, da certifikat izbrana kakovost Slovenija pridobi vsaj 80% sadjarskih kmetij. Eden od prvih korakov v spodbude k končnemu cilju je tudi plačevanje promocije v sektorju. Za plačilo promocije je pa zavezan cel sektor, to se pravi vsi sadjarji, ki imajo v registru več kot polovico hektarja trajnega nasada, so obvezni plačevati prispevek za promocijo, to je 20 evrov po hektarju in tudi večina sadjarjev je letošnji prvič prispevek tudi poravnala. S prispevki za promocijo bo sektor zbral približno 170 tisoč evrov finančnih sredstev na leto. Isti delež bo zraven dala država in ta delež se bo uporabljal izključno za promocijo sheme izbrana kakovost. Zraven bo pa še država dodala za generično promocijo, da bojo promovirali sadje, ne samo izbrano kakovost, da bo ta promocijska akcija prišla do večkrat in do več ljudi. Z intenzivno promocijo bodo v sadjarskem sektorju začeli v prihodnjem letu, saj so sredstva vezana na javni razpis in bo potekala preko javnih medijev. Med prvimi so se v shemo prijavili dobavitelji javnim zavodom. To je tudi priložnost za male kmete, da postanejo dobavitelji javnim zavodom. Za vse ostale je pa to ena izpostavljenost z malo višjo kvaliteto tudi na prodajni polici. V sadjarskem sektorju so glede certifikata izbrana kakovost zelo optimistični, saj si za vzgled jemljajo odlične rezultate, ki so že vidni na sektorju mleka in govejega mesa.